Dajmo si zdaj pogledati, kaj je definicijsko območje. Recimo, da imam jaz zapisan takole, f od x je enako x na kvadrat. In zdaj moje vprašanje je, katere x-e lahko jaz tukaj noter vstavim, da bom dobil nek rezultat. In odgovora, ne, je, da jaz lahko vstavim katerkoli x sem le noter v tole funkcijo in bom dobil nek rezultat. Se pravi, v tem primeru bi bilo definicijsko območje, zapišemo takole df, bi pomenil, da bi jaz lahko vstavil x, se pravi, da bi x bil lahko element realnih števil, tole pomeni, ne. X je element realnih števil, se pravi, katerokoli vrednost jaz lahko vstavim in bom nekaj dobil. Zdaj lahko bo kdo rekel, ja, saj to je logično, ne, ampak dajmo si pogledati tale naslednji primer. Recimo, f od x je ena ulomljeno z x kvadrat. In zdaj vas jaz vprašam, recimo, če imam jaz f od nič, v tem primeru, kaj dobim? Dobim ena ulomljeno z nič, tole pa vemo, da ni definirano, a ne. Se pravi, zdaj sem dobil odgovor, da namesto tega x-a tukaj ne more biti nič, a ne, jaz v tole svojo funkcijo ne morem vstaviti nič, ker bom dobil error, a ne, recimo na kalkulatorju mi tega ne bo zračunalo. Zato v tem primeru je moje definicijsko območje, je takole, a ne, še vedno x je element realnih števil, se pravi, x, katerikoli x lahko vstavim, samo da zdaj bom tukaj le napisal eno izjemo, a ne, se pravi, kako se bo tole razlikovalo od tega zgornjega zapisa, x ne sme biti enako nič, a ne, tukaj sem zdaj dodal eno pravilo. Se pravi, definicijsko območje si predstavljamo tako, kot da se vedno moramo vprašati, kateri x lahko jaz vstavim v funkcijo. Pa poglejmo še en primer. Recimo, f od x je koren iz x minus 3. Zdaj tole vemo, a ne, da pod korenom nikoli ne more biti negativno število. Zato zapišemo takole. X minus 3 mora biti večje ali enako nič. In ko rešim tole na enačbo, dobim, da je x večje ali enako 3. Se pravi, moje definicijsko območje v tem primeru, ne, v tejle funkciji, bo definicijsko območje, ups, takole, bo spet, x je lahko element realnih števil, se pravi, katerokoli število, ki je realno, lahko jaz vstavim, razen oziroma pogoj, a ne, zdaj napišem, da x mora biti večje ali enako 3, ne, tole, kar sem zapisal tulele. Se pravi, dajmo si definicijsko območje predstavljati kot to, da se vedno vprašamo, kateri x lahko jaz vstavim v funkcijo, da bom dobil nek pravilen rezultat oziroma da bom dobil nek izhod, a ne. Spomnimo se, mi imamo funkcijo in v to funkcijo mi vstavimo nek x oziroma nek vhod, ne, nek input in potem dobimo nek y, nek izhod. In če pogledamo tale primer, a ne, ki smo ga imeli tulele, v ta primer, a ne, oziroma v to funkcijo jaz ne morem vstaviti ničle, ne. Zato moram vedno se vprašati o definicijskem območju, se pravi, katere x-e lahko jaz vstavim v funkcijo, da bom dobil nek rezultat. Saj zdaj v naslednjih videih si bomo to še malo bolj podrobno pogledali, če mogoče zdaj še ni tako jasno.